Zavidajo nam ga nogometne vele sile, bojijo se ga najbolj kakovostni evropski vratarji. Izbrane besede mu namenjajo vsi, ki so imeli priložnost z njim sodelovati. Ne, ne govorimo o blišča razvajenem nogometnem zvezdniku, temveč o skromnem napadalcu slovenske reprezentance, ki je postal najboljši strelec celotnih kvalifikacij za prihajajoče evropsko prvenstvo v Bolgariji. Ja, Jan je prijazen fant, zelo rad se družim z njim, je odprt, komunikativen. Daje nam lahko tudi na svete, kako je v tujini. Zelo dobro se ujamem z njim na igrišče, bi rekel, zelo rad igram z njim na igrišče. Vedno znova se sedim priložnosti, da z njim stopim na zemljico. Ja, zagotovo je, on je nepogrešljiv člen te ekipe. Tudi na treningih nekako vsakič poskušaš ga ustaviti, ker je zagotovo, mislim, da če ne eden najboljših teh mladih igralcev v Evropi, tudi kot prijatelj, sem zelo dober prijatelj z njim, tako da ja, mislim, da sem tudi se veliko od njega naučil kot človeka in kot igralca. Kolega iz reprezentance sta Janu Mlakarju izkazala veliko mero spoštovanja, katerega je bilo moč prepoznati tudi v tonu slovenskega selektorja. Gre za igralca, ki je zelo skromen, je pravi kapetan te reprezentance, zmeraj se rad odzove pozivu, tudi ko ni evropski termin. Vsi skupaj smo zadovoljni, da ga imamo in da bo zdrav in da se spet pokaže v pravi luči kot do zdaj. Igor Benedejčič praviloma ne uživa v izpostavljanju posameznikov, saj zasluge za odlične dosežke vselej pripisuje celotni ekipi. Kako pa na naziv najboljšega strelca kvalifikacije gleda glavni akter zgodbe? Seveda mi veliko pomeni, ampak mislim, da so najbolj zaslužni pač fantje, cela ekipa, ker sam bi težko zabil 8 zvezd. Mlakarja sta v kvalifikacijah za evropsko prvenstvo z asistencami največkrat zalagala Timi Makselšnik in Kristjan Sredojevič. Napadalec Fiorentine kljub temu nima najljubšega podajalca v ekipi. To mi ne pomeni, da to mi poda, ker itak z vsemi fanti se isto razumemo in jaz probam vsako podajo izkoristiti. Realizacija bo odigrala ključno vlogo že čez nekaj dni, ko se bodo naši fantje predstavili pred evropsko elito. Nekdanji nogometaš Domžal ne skriva visokih apetitov. Mislim, da realen cilj nam je svetovno prvenstvo. Vsi s fanti ga hočemo dosežiti in se bomo potrudili. Jonathan Soriano, David Rodriguez, Hatem Ben Arfa, Bojan Krkić, Toni Kroos, Paco Alcacer in Max Meyer so se vpisali v zgodovino kot najboljši strelci evropskih prvenstev do 17 let. Morda bomo tej druščini letos lahko pripisali tudi Jana Mlakarja.